pravi, da veselje, sreče in ljubezni se ohrani. Pači še ne pravi, skorto ne zavesti, žujemo pa sreči. Seveda boste kmalu lahko kupili bone, če jih že niste.
in z njimi kupili naše izdelke. Našli jih boste po vsem sejemskem prostoru. V tem večnamenskem prostoru se bo po dražbi odprla čajanka in prodaja slastnih vafljev. Na predmetni stopnji se bodo učilnice spremenile v Božičkov dom, kjer se bo možno fotografirati z Božičkom. Naravoslovna učilnica se bo tokrat spremenila v kino, kjer si boste lahko ogledali risani film. Pričetek je ob 10.45 ter ob 11.15. Seveda bodo se za kino spodobi na razpolago tudi kokice. Lahko v risarsko delavnico se je spremenila matematična učilnica. V zgornjem nadstropju se je učilnica slovenščine spremenila v senzorno učilnico, kjer boste ugotavljali, ali dobro uporabljate svoja čutila. Likovna in glasbena učilnica bo prinašala dobitke. Seveda, če boste kupili srečko. Odprtje srečeljeva je ob 10.50. Ob 11.30 boste gotovo lačni. Vsi, ki niste učenci te šole, si pravočasno priskrbite bolj za pikastično kosilo. Sedaj pa vabim na oder gospoda Natelica. Tako, dragi otroci, spoštovani starši, spoštovani delavci šole. Dobrodošli na že 11. sejmu, ki ga organiziramo v šoli v decembrskem času, pred tem veselim decembrom. Vsako leto pripravimo nekaj novega, začelo se je s stojnicami, nadaljevalo se je srečelovom, letos pa boste sami videli, kaj smo vam vse pripravili. Prva izmed takih stvari je licitacija Venčkov za navrata, ki jo bo vodila učiteljica Davorka Pregl. Vam pa želim prijetni sobotni dan in pa lepe praznike. Naši licitaciji izbrali so učiteljico, ki je ponavadi glasna. Ta pravo so izbrali, ne? Tako, ki jezik teče, ki je glasna, s tem, da imam tukaj pomarače. Vidite, končno je prišel čas. En mesec smo ustvarjali prečudovite izdelke. In v te izdelke je vtkano toliko ljubezni in spoštovanja in te izdelke, ki smo izbrali, so še nekaj sploh posebnega, zato bi radi, da takšni izdelek pride v res ta prave roke. Vi ste zdaj tisti, ki se boste potegovali za venčke in sicer pri licitaciji gre kdo da več. Ko bom jaz ponudila ceno, boste z dvigom rok seveda pokazali, da ste vi ponudnik višje cene. Moram vam povedati, da so začetne cene vseh venčkov 10 evrov, ampak venčki so neprecenljive vrednosti, to veste, izdelani so na naši šoli, izdelani so z veliko potrpežljivosti in ljubezni. Ko ne bomo imeli na koncu več licitatorja, ki bo ponudil višjo ceno, bom rekla 1, 2, 3, venček je prodan in tistega prosim, da pride pri stopnicah, kjer mu bomo venček tudi izročili. Ste pripravljeni? Ne slišim, ste pripravljeni? Pa še zadnjič, da nas slišijo vsi sosedi. Ste pripravljeni? To pa bo zdaj. Začeli bomo z enim venčkom in sicer izbrala bo mojo Niko. Nika stopi naprej. Poglejte, da boste videli, da fižolčki niso samo za vajuho, ampak so tudi za navenček, prekrasen venček, za veliko, veliko truda, veliko natančnosti, narejen, krasil bo vsako vhodna vrata, notranja vrata, mizico, skratka, kjer boste želeli. Torej, sklicna cena venčka je 10 evrov. Ker je to sklicna cena, ponujam takoj višjo ceno 12 evrov. Kdo da 12 evrov? 12 evrov imamo. Kdo da več? Kdo da 14 evrov? 14 evrov, 14 evrov, vidim roko, vidim roko, vidim dve roki, 14 evrov. Kdo da 16 evrov? 16 evrov za ta prekrasen venček, narejen s podrobnosti, tako 16 evrov. Imamo roko, gospa, krstenimo vratnikov. Kdo da več? 16 evrov, 16, tam imamo eno roko, torej 18 evrov. 18 evrov. 18 evrov. Imamo še koga, ki ponudi več. To pomeni 20 evrov za ta prekrasen venček. 20 evrov. Otroci, prosim, če dvignete roko. Gospa? 20 evrov imamo zadnjo ceno. Grem naprej. 22 evrov. 22 evrov.
Tak, do 22 evrov. Imamo dva ponudnika, super, 22 evrov. Torej gremo na 24 evrov. 24 evrov za ta prekrasen venček. 24 evrov. 24 evrov imamo ponudnika ali nimamo? 24 evrov, gospa tukaj pri meni. 26 evrov imamo? 26. In prodano gospe tukaj za 24 evrov. Gospa Saša, prosim, če pridete po venček, prosim, če odnesete venček. Bravo! Prvi venček smo prodali. Gremo naprej, na naslednji venček, malo bomo še nadaljno barvo. In sicer Tara, prosim, da če se še naprej. Prekrasen venček, malo je pomaga zala dvigniti, da bomo še videli. Prekrasen venček, narejen iz naravnih materialov, pogledajte, koliko trura. Vsaki košček tega je bilo potrebno zalepiti. Torej, izklicna cena venčka je 10 evrov. Kdo da več? 12 evrov. Imamo, gospod, 12 evrov. Kdo da več? 14 evrov. 14 evrov. Za mamico dviguješ 14 evrov, dobro. Kdo da več? 16 evrov. Imamo, 16 evrov. 18 evrov. 18, imamo. 20 evrov, 20 evrov za ta prekrasen venček. 20 evrov, imamo ponudnika za 20 evrov, mislim, da je vredno 20 evrov. 20 evrov, prečudovit venček in imamo, gospo. 20 evrov, poskusimo še 22. 22 evrov. Dobro, prodamo gospe za 20 evrov. Prosim, če greste tja. Kupila je celo mamica, dekajte si venček držala. Gremo naslednji venček. Imamo venček, ki je narejen iz nenavadnih materialov. Nenavadno bo krasil vaša vrata. Poglejmo, izklicna cena je 10 evrov. 10 evrov. Kdo da 12 evrov? 12 evrov imamo za venček. Otroci, vi ne morate licitirati, če ne bodo starši potem kupili. 12 evrov. Imamo 14 evrov. 14 evrov ponujam za ta prekrasen venček. 14 evrov. Imamo koga, ki bi dal 14 evrov? Imamo. 16 evrov. 16 evrov za ta čudovit venček. 16 evrov. Ne, 16 evrov. Nik. Gospa, 14 evrov. Venček je prodan. Tako? Prihajamo na naslednji venček. Venček iz posušenih oranž, z dodatki narave. In sicer venček spet izklicna cena 10 evrov. 10 evrov. 12 evrov. Kdo ponudi 12 evrov? 20, tako. 20 je rekla mamica, to! Tako se licitira. Bravo, mamica, za ploska, ne prosim. To je licitacija. 20 evrov je ponudila do svojih. Pa meni je žal, pa moram vprašati, ali tak do 22 evrov. Ali tak do 22 evrov, 22 evrov. Mamica, da tudi 22 evrov, sama sebe licitirala. To! Torej, 24 evrov. Tudi na 24 evrov za ta venček. 24 evrov in mamica, 1, 2, 3, venček je prodan. Gremo, hvala. Bravo, prihajamo naprej. In sicer prijela. Čudovit venček, ki je okrašen bela barva, dodatek zelene barve. Spet izklicna cena 10 evrov. 10 evrov, začenjam z 12 evri. 12 evrov. 14 evrov, 14 evrov, 14 evrov, vidim, kje je mala krema še, 14 evrov, dodaj 14 evrov za ta venček. Imamo koga za 14 evrov, imamo 14 evrov, gremo na 16 evrov, 16 evrov ponudka za ta prekrasen venček, 16 evrov, imamo 18 evrov, 18 evrov, da vidimo, kdo da 18 evrov. Dobro, mamici, prodano za 16 evrov. In ostala sta še samo dva venčka, prijarja. Spet venček, prečudovito bela barva in pa z mahom. Začetna cena 10 evrov.
12 evrov za ta venček. Imamo koga? 12 evrov. Imamo? 14 evrov. 14 evrov. Kdo ponudi 14 evrov? Imamo 14 evrov. 16 evrov. 16 evrov za venček. Imamo koga za 16 evrov? Povišujejo, take potrebujemo. Veste, da so vsi prispevki namenjeni res otrokom in da vse tisto, kar bomo danes brali, bo namenjeno prav otrokom, zato je cena neprecenljiva. 18 evrov, 18 evrov, mislim, da dvigujejo, jaz bom šla kar na 20 evrov. 20 evrov mislim, da bo cena tega venčka, 20 evrov in 1, 2, 3, prodano. In na koncu še zadnji venček. Ta venček pa bo lahko krasil na mesto, da si skuhate kavico, bo dišalo po prijetni kavi in sicer. Tukaj bo pa izklica cena na koncu malo višja, zaradi tega, ker je tudi venček narejen res do veliko natančnosti in bo začetna cena kar 16 evrov. 16 evrov! Gremo 18 evrov! 18 evrov! 20 evrov! 20 evrov! 22 evrov, 24 evrov, mislim, da bo ta venček poslastica za na konec, 26 evrov, 26 evrov, 28 evrov, 28, tu imamo ali Didi ali Atje, trajno bigo roko, 30 evrov, 30 evrov za venček, kar ne zalicitiram še naprej, 30 evrov, še naprej, 32 evrov, 32 evrov, spet imamo kupca, to bo pa rekord prodaje našega venčka. 34 evrov. 36 evrov, jaz bom šel naprej. 36 evrov. Mislim, da je cena 36 evrov čudovita in mislim, da je res Dedi bil tisti, ki je ta venček izlicitiral. Zaploskajmo mu 36 evrov. Bravo! Tako. Dragi starši in otroci, zdaj pa odpiram srečo bazar srečo. Hvala lepa za licitiranje. Thank you.
Sviče, spite.